Namještni dnih proizvajalca Loberger model modern. Vrednost tega štedilnika je v tem, da imate poleg steklo-keramične kuhalne plošče leve in desne izolacije proti lesenim delom že vključene v samem štedilniku. Sam štedilnik kot tak ima velik predal za polmena. V spodnjem delu imate čistilno odprtino za čiščenje pepela izpod pečice in predal za iznos pepela. Sam štedilnik ima zelo veliko kurilno odprtino oziroma samo kurišče, kot kaže predstavljate z listom papirja A4 format. V samem štedilniku je potem tudi velika pečica, ki nam dolaže orientacijo širine teh papirjev. V tej točki imamo regulacijo dimnih plinov oziroma kako zadeva zagori. In sicer v štartu, ko mi zakurimo regulator, odvignemo in ko se bo štedilnik segrel na delovno temperaturo, potem avtomatsko samostojno pade zapora dimnika dol in začne krožiti zrak okrog pečice za kuhanje in pečenje. Tukaj se vidi sestavni del štedilnika, tipsko dobimo na štedilniku jekleno plošče, v tem primeru imamo rešitev kot steklo-keramično kuhalno plošče.